Kontroverzni filipinski predsednik Rodrigo Duterte je znova presenetil javnost. V tokratnem nagovoru poslovnežem je dejal, da je kot župan mesta Daval na jugu države osebno ubil več domnevnih kriminalcev, s čimer naj bi postavil zgled policistom. Moram priznati, da se je tretjina umora v resnici zgodila v policijskih spopadih. Duterte, ki je brez dlake na jeziku, je razpravljal o svoji vojni proti drogam in kriminalu. V kateri je življenje izgubilo že več tisoč ljudi. Ko se je dotaknil policijskega ubijanja osumljencev, je poudaril, da je bila njegova taktika podobna. To, da vdava, sem to počel osebno, samo da bi pokazal fantom, policistom, da če lahko to storim jaz, zakaj ne bi mogli tudi oni? In z motornim kolesom sem se tudi vozil pod avom s velikim kolesom in patroliral po ulicah ter iskal čez ok je težave. Resnično sem iskal konfrontacije, da bi lahko ubijal. V svojem govoru v predsedniški palači pa se je Duterte zopet dotaknil ameriškega predsednika Baraka Obame. Zavrnil je kritike Obame in človekoljubnih organizacij ter zagotovil, da ne bo odnehal. Že pred časom mu je rekel: Ne gre k vragu. Nekaterim tujim politikom pa je tudi že sočno dejal v svojem slogu: vi ste otroci Vlačuk s čimer je želel povedati, da se požvižga na njihove očitke glede kršenja človekovih pravic. Med drugim se je filipinski predsednik že oktober primerjal z nemškim nacističnim voditeljem Adolfom Hitlerjem in dejal, da bi z veseljem pobil tri milijone odvisnikov od drog. Kasneje se je sicer za primerjavo s Hitlerjem opravičil.